19. september 2017, dr. Damir Josipovič, izvolite. No, nahajamo se pod viaduktom Črnikal. To je cestni viadukt, ki bi v projektu železnice postal tudi mostišče za most, železniški most ali pa pod navednicami železniški viadukt. Ta viadukt, ta most bi potekal med tema dvema najvišjima stebroma, najvišji je pa 87,5 metrov. Nekje na tretjini višine bi se iz tele strani, se pravi pod Tinjanom, priključil izhod iz tunela na most, ki bi potekal tako, da bi se ta dva mostova križala. Potem bi pa tam noter v tistem ostenju ta most se zaključil in se nadaljeval v nov tunel. Tokrat 6-kilometrski, tako imenovani T2. T2, vhod v T2 je pa na višini, ki ne omogoča enostavno kopanje, ki ne omogoča enostaven začetek, ker nima podesta. Ta podest bi bilo treba šele pripraviti, v to skalo, v to steno je pa to nemogoče enostavno narediti brez velikih posegov, kar bi lahko zaradi miniranja ogrozilo tudi obstoječi viadukt. Poleg tega bi pa železniški most ravno tako potreboval globoko temeljenje stebrov, kar bi bilo potrebno tudi vrtanje oziroma miniranje v globino. Naslednjem črvesu.